Evo, tako kot smo obljubili, naslednji vlog iz Malte in naša prva postaja takoj po letu rentakar oziroma prevzem našega rezerviranega avta. Ne vemo še kater bo, ne vemo kje je, tako da se že veselim, da izvemo. Pa še ena posebnost, na Malti se voz po drugi strani in tudi volan je pozicioniran na drugi strani kot pri nas v Sloveniji. V prvih dveh minutah se nam kola. Verjetno res. In meni je prva najbolj čudna stvar to, da sedim na levi strani in nimam volana. Ampak ga ima Luka na desni. Jaz ga pa imam. Se bo skusna videz na pedala. Ja. O, shit, to na drugo strani se. To bo še zabavno. Lahko je. Presežen, to je najbolj čuden feeling na svetu. S telefonsko navigacijo probamo priti do hotela. Luka se počas privaja vožnje na desni strani, čeprav je men po moje še bolj čuden, ker njemu, ker sedim na levi. Ampak zgleda, da nam uspeva. Največji trd oreh so siguren krožni prometi, zato ker je treba iti v levo, ne v desno.